Sam tekst Evropa Vinka Mendendorferja govori pravzaprav o izobražencu, mlademu človeku 30 let z diplomo, ki nima službe, ki nima dohodkov, ki pravzaprav je primoran v to, da se vrne nazaj v domači kraj k mami v okrilje, ki je oropan san, ki je oropan prihodnosti, ki je oropan dostojnega življenja, ki pritiče človeku. Tekst govori pravzaprav o svobodi. O svobodi, ki jo v današnjem času ni. Zakaj jo ni? Zaradi tega, ker je družbeni sistem pravzaprav tak, da nam ne dovoli sanjati. Sploh pa ne mladi generaciji, ki se more preživlja svoj čas s tem, da se pravzaprav ukvarja z eksistencialističnimi problemi v smislu, a bojo imeli za jest, a bojo imeli za spat. Ne sanjajo pa o nekem novem, lepšem, bodočem svetu. Zakaj? Ker enostavno niso v situaciji, da bi to sploh lahko počeli. In tu se mi zdi pravzaprav zelo točen naslov tega teksta Evropa. Kdo nam je vzel sanje v Sloveniji? Pa bilo kjero članico Evropske unije pogledamo, ki niso Francija, Nemčija, pa tudi tam imajo to vrstne probleme. Kdo nam je vzel sanje? Evropska birokracija, ki ne gleda na človeka, ki gleda samo na kapital, na denar. V kaj nas je spremenila? V pošasti, v ljudožerce. Naše življenje je spremenila v nočno moro.